In to je točno pravi čas za dobro jutro, cenjene in cenjeni, še v petkovem antikvizu, v katerem si nekoliko, na nekoliko zabavnejši način poskušamo povedati kaj novega, pa tudi kaj nenavadnega. Povod za tokratnega so, recimo, da deželne volitve v Nemčiji. Pa lahko tudi prihajajoča tekma s Finsko, ko se Slovenija, tudi Slovenija, poskuša uvrstiti na evropsko prvenstvo v nogometu v Nemčiji. Mimo grede, svetovno prvenstvo leta 2006 je v Nemčiji povzročilo 30-odstotno povečanje števila rojstev. In iz tega sem jaz diplomiral. Iz prvenstva v Nemčiji, ne iz števila rojstev. Očitno je bilo fino takrat, bilo je kakorkoli Nemčija, tokrat v antikvizu. Po standardnih pravilih 5 podatkov, 4 držijo, iščemo pa kot vedno napačnega. Nič 1-475-2202, tole so podatki o Nemčiji. Listen very carefully, I shall say this only once. Podatek številka 1. Med gradnjo mostu čez Ren na švicarsko-nemški meji so nemški inženirji višino mostu izračunali glede na nadmorsko višino na Severno more, Švicari pa glede na Sredozemsko morje in tako je ena polovica mostu bila takrat pol metra višja od druge. Podatek številka 2. Znamko Made in Germany so po vojni uvedli zavezniki na pobudo ZDA. Kot del Marshallovega plana naj bi pomagala postaviti Nemčijo na noge. Tretji podatek. Kolonska voda je dobila ime po nemškem mestu Köln. V bistvu je šlo za odišavljeno vodo, ki jo je italijanski menih prodajal kot čudežno zdravilo za vse. Podatek številka 4. Mnogi domovi za starejše imajo v Nemčiji lažne avtobusne postaje, kjer stanovalci z demenco čakajo na avtobus, osebje pa tako ve, kje jih lahko pobere. In še zadnji, peti, Hugo Boss je oblikoval in izdelal praktično vse uradne uniforme Tretjega rajha in bil seveda tudi sam član in sponzor Hitlerjeve stranke. Nič 1-475-2202, kateri od teh 5 podatkov ne drži. Primus est Primož. Dobro jutro, dobro dan, Primož. Dobro jutro. Običajno vprašam, ali ste že bili tam, ampak ne dvomim, da v Nemčiji ste pa že bili, ne? Ja, pa že kar celo prekrižaru. No, čudovito. Potem... Morda lahko, ko sem klical, samo še ta petega mogoče enkrat slišam. Seveda, Hugo Boss je oblikoval in izdelal praktično vse uradne uniforme Tretjega rajha in bil seveda tudi sam član in sponzor Hitlerjeve stranke. Morda ste kakšno reklamo med križarjenjem po Nemčiji videli za obleke tega podjetja. Ma ne vem, mogoče prvi mi malo, no, ne gre skup tiste pol metra, no. Tiste pol metra. Ni, ne sliši se nemško, pa ne sliši se švicarsko, ne. Ampak, kar nerodna reč, se je pripetila inženirjem iz Nemčije in Švice, ki so se lotili takrat skupnega projekta gradnje 225 metrov dolgega in 11 metrov širokega mostu čez Ren v mestu Laufenberg. 20 let je tega točno, 2030 začelo. Poimenovali so ga Hochrheinbrücke, pri projektu pa so sodelovali inženirji iz obeh strani meje. In kaj se je zgodilo? Ob postavitvi je bila ena polovica mostu, torej švicarska, kar 54 cm nižja kot druga. Zakaj? Ja, zato, ker so očitno premalo sodelovali in projekt delali usporedno. Švicari so tako za izračun višin upoštevali gladino in nadmorsko višino glede na Sredozemsko morje, kar vedno počnejo. Nemci pa so izračune tradicionalno prilagodili gladini Severnega morja. Uradna razlika med njima je pa 27 cm. Računska in tega so se sicer zavedali, ne? Ampak potem je pa tu prišlo do še ene usodne napake. Ja, namesto, da bi švicarski nivo pri izračunu dvignili za teh 27 cm, je nadzornik višino spustil za 27 cm. Se pravi, je napako podvojil. Dve polovici mostu sta se tako razlikovali za kar dobrega pol metra. Ja. In, ja,
No, nadaljujejo, prosti. Ja, namesto, da bi, si, da bi skupaj postavili brjuke, so si naredili bruko, bi rekli. Most so sicer potem popravili na račun podjetja, ki je gradno nadzorovalo, je pa to še po 20 letih kar priljubljena zgodba. V Laufenbergu smo rekli, to je na švicarsko-nemški meji na Renu. Hochrheinbrücke, torej na meji med državama. Primož? Verjetno je bil petek 13. Ja, verjetno je bilo več petkov 13. zapored. lep dan, naprej vam želim pa lep vikend. Enako. Čau. Drago, z Maribora. Ja, hvala Maribora. Lepa. Končano je, isto bi povedal. Ja sem bil tam kot turist to pogledat. A most, prav most je šli pogledat? Ja. So povedala prav ali so kaj pomembnega izpustili? Ne, odlično. Uh-huh. Vse vredo. Laufenberg. Ste bili še kje druge v Nemčiji? Verjetno že, ne? O, ja, po Švici, po Nemčiji dosti, ja. No, potem... Bern, Lucern, Basel, Zürich, Lörrach, Freiburg, vse te kraje tam okoli. No, čudovito. Potem ne boste imeli težav ugotoviti, katero dejstvo je napačno. Pa še po nemško niso. V nemščini niso, ne? Drago, na katerega stavite? Še od 2 do 5. Ja, se pravim. Številka 1 je bil most, ne? Ja. To je resnična zgodba. To je resnična. Iščemo napačno zgodbo. A ja, vi iščete napačno, to pa nisem več poslušal, oni štiri, ker ste našli pravo, ne? Pa to pa ti veš, pa povej. Vam povem še enkrat na hitro. Se pravi, znamko Made in Germany so po vojni uvedli zavezniki na pobudo ZDA kot del Marshallovega plana, ki ne bi postavilo Nemčijo spet na noge. Potem kolonska voda po nemškem mestu Köln v bistvu je šlo za odišavljeno vodo, ki jo je italijanski menih prodajal kot čudežno zdravilo za vse, potem lažne avtobusne postaje pri domovih za starejše, da stanovalci z demenco čakajo na avtobus in vedo osebje ve, ki se jih pobere, pa Hugo Boss, ki je oblikoval praktično vse uradne uniforme Tretjega rajha in bil seveda tudi sam član stranke in sponzor. Dobro, pa rečemo 3, pa naj še drugi naprej delajo malo. Kolonska voda. Ja. Pa se ni ne delajo, samo govorijo. Ja, Eau de Cologne je izum Johana oziroma Giovannija Marije Farina iz leta 1709. V slovenščini se temu reče kolonska voda, kar je danes že kar generično poimenovanje za vse odišavljene vodice, predvsem moške. Skratka, Farina je v alkohol namešal vse mogoča olja citrusov, cedro, mnoge začimbe in svoj dišeči izum po mestu, v katerem je živel, poimenoval Eau de Cologne, po francosko, da se je bolj nobel slišalo. No, kolonsko vodo uradno še danes z nespremenjenim receptom izdelujejo najbolj znana je znamka. 4711, ja. Ki je danes uradno zaščiteno ime za originalno kolonsko vodo. No, in zdaj zgodba. Farina je v Nemčijo prišel kot menih, kartuzijan. Kolonsko vodo si je zamislil kot aquo mirabilis, torej čudežno vodo, multifunkcijsko zdravilo. Njena super moč pa je bila poleg vsega ostalega tudi to, da ste se s tem, da ste jo popili, kolonsko vodo, zavarovali pred okužbo s kugo. In ne samo to, von citrusov je po zaužitju prek kožnih por preprečeval, da bi vas naskočile uši, bolhe in tako naprej. Ja. Skratka, aqua mirabilis. Tako, aqua mirabilis. Je pa z dekretom uporabo kolonske vode kot zdravila leta 1810 prepovedal Napoleon, ne? Ker danes si seveda ne predstavljamo, da bi kolonsko vodo pili. Drago, prej sem ljudi obtoževal, da govorijo, pa midva govoriva zajdo. Ja, vse je prav. Vse je prav, da se malo razgovorimo. Ja, jaz sem malo obrnil te zadeve. Nič hudega smo pa obnovili. Demenca je problematična. Demenca je štirka, ali kaj je tisto bilo. Ja, ja bomo malo videli, kaj bo rekel Anton. Ja. Drago, lep dan. Ja. Enako, živijo. In hvala za klic. Anton iz Divače pa naslednji. Pozdravljeni, Anton. Dobar dan, pozdravljeni. Made in Germany. Made in Germany. Ker?
Ja, ker ne verjamem, da bi to bil Maršalov plan. Lahko pa je. Lahko bi bil, ja. Pa res ni bil, ne. Kar taka nenavadna, neumna trditev, še bolj neumna bi se slišala, če bi povedala pravo, pa svojo zajdo zamenjala, ne. Prava trditev bi se glasila, znamko Made in Germany je uvedel britanski parlament, kupce pa so na ta način svarili pred slabimi in poceni nemškimi izdelki. Ja, ko danes prebereš zapis Made in Germany, to običajno pomeni kakovosten izdelek in najbrž tudi temu primerno ceno. Besedna zveza pa izvira iz leta 1887, ko je ta trademark predlagal, kot smo rekli, pa potem tudi potrdil in uvedel britanski parlament. Merchandise Mark Act se temu dokumentu reklo, ustvarili so ga pa zato, da bi z njim zavarovali svoje kupce pred inferiornimi produkti iz Nemčije. Ja, v bistvu je šlo za... Ja, za neke vrste britansko akcijo kupujmo domače in ne nemško. Ja, cheap and bad, poceni in slabo sta bili prvi asociaciji, ki so jih ljudje takrat dobili v trenutku, ko so zagledali napis Made in Germany. Ja, z leti se pa to nekoliko spremenilo. Anton, čestitke. Pustite podatke pri Mojci v režiji, da vam pošljemo... simbolično nagrado Vala 202, pa hvala seveda za klic. Ja, tudi, če dovolite, če lahko dodam, ne? Seveda. Torej, bo še vedno Jaguar, ne bo BMW, mi pa kupujmo slovensko. In jejmo slovensko, kaj so še vse te, ti slogani. No, tično. Tako. Vedno enake zgodbe. Lepo zdrav in nasvidenje. Nasvidenje. Nasvidenje, ja, krožimo v takih zgodovinskih krogih. Midva preberva zdaj le še obrazložitvi podatkov, ki sta nam ostala in sicer je to... domovi za starejše, ja, pa Hugo na tega Boss. Je namignil Drago, ampak dejansko obstajajo tako imenovane Scheinbus Haltestellen na videzne avtobusne postaje. Prvi so si jih zamislili v Remscheidu, to je mestece v zvezdni deželi Severno Porenje Vestfalija. In gre v bistvu na videz za čisto normalne avtobusne postaje z voznimi redi, klopcami in streho, na katere pa nikoli ne pripelje avtobus. Postavljene so običajno pred domovi za starejše, občane s preprostim, za starejše občane, no, s preprostim namenom kot pomoč ljudem z demenco. Ti imajo namreč težave s kratkoročnim spominom in avtobusna postaja naj bi bila ena od točk, ki bi se je spomnili iz preteklosti, poleg tega naj bi jim dajala varnost in spominjala na tiste rituale, da je treba domov. Zato se na njej zadržijo in počakajo na avtobus. V bistvu počakajo na nekoga tako. Drugega, ne, na osebe, ki jih pride iskat. Ali pa pozabijo, zakaj stojijo na postaji in se v dom vrnejo sami. Skratka, glavni namen postaje je, da ljudje ne tavajo izgubljeni po mestu, ampak se postavijo tja na točko, ki jo nekako poznajo. Je pa to danes kar razširjena praksa v Nemčiji, pa mislim, da se širi tudi že po kakem drugem mestu, kakšni drugi državi v Evropi. Pa imamo še podatek o Hugo Bossu. Tako je. Hugo Ferdinand Boss je bil nemški modni oblikovalec in poslovnež, ustanovitelj istoimenskega podjetja iz leta 1924. Sprva so proizvajali srajce in jakne, pa športna oblačila in dežne plašče. Ja, konec 20-ih, v začetku 30-ih pa je dobil prva naročila za uniforme, kar se je takrat že začelo kazati kot ogromen posel leta 31, torej dve leti pred prihodom svojega bodočega šefa na oblast je Boss vstopil v stranko, dobil je člansko številko 508.889. Verjetno je res slutil, da se obeta dober posel. Ja. No, tako so začeli izdelovati uniforme za SA, SS, Hitlerjugend, pa za nemško pošto in na koncu še za, tadej popravi me, Wehrmacht. Obrambne sile, torej za celotno vojsko.
Bil je Bos tudi aktiven član stranke vse do njenega konca. Po vojni so ga seveda obtožili sodelovanja z nacisti, celo kot aktivista, podpornika in financerja, ampak se mu je z odvetniki nekako uspelo izmuzniti, če tako rečem, dokazati, da je bil zgolj sledilec in je zato dobil nižjo kazen. No, umrl je leta 1948, že prej pa je v procesu denacifikacije izgubil pravico do lastništva in upravljanja s podjetjem. Prevzel ga je? Njegov zet Eugen Holly leta 99 pa se podjetje po tožbi ameriških preživelih žrtev holokausta tudi uradno opravičilo, da je podjetje med vojno kot delovno silo izkoriščilo vsaj 140 polskih in 40 francoskih vojnih zapornikov, pa ne vem, če je bil to glavni problem tega podjetja oziroma nasploh ideje, zakaj sodelovati, če tudi se zdi kot dober posel.